Preprosto si. Svoboden. Go. Ne pa za bit u svojo predstavo o sebi. Ustopil si vase in si doma pri sebi. Nisi odpadni list, ki ga veter vrtinči v zraku. Si zvezda, ki gre po trdnem tiru in je noben veter ne doseže. V njej sam je zakon in pot. Pot leži pred menoj. Poklican sem na njo. Tiš v mojih prsih živi. Tvoj. Pojem, ljubim in poslušam glas življenja. Kot se voda iz reke izliva v morje in se na to vanjo spet vrne, sem povezan z vsemi živimi biti. Cikl brez začetka in konca. Rojstvo in smrt sta le del brezčasne enotnosti. Sreča in žalost, dobro in zlo, življenje in smrt so le deli celote, smisla, ki se nam izmika in v katerem težimo. Tisočero glasov, ki se zlivajo v harmonijo, večno kroženje enakega, spajanje vsega z vsem, v kozmični...